Predstavljamo vam vozilo Audi A4 Avant s dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 134.640 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Enako velja na desni strani, kjer so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Leva ter desna zaščita podvozja, obe sta brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje in komponente vzmetenja so brez poškodb in so v odličnem stanju. Na desni strani prav tako so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2020 ter 7 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Ter prednje desno aluminijasto platišče z rahlo površinsko drgnino, vendar v odličnem stanju. Pneumatiki letnik 2020 in 6 mm profila.